se je izkazalo pač za najboljšo odločitev, kar smo lahko sprejeli. V današnjem svetu, kjer je zaupanje postalo redka dobrina, se zavedamo pomembnosti zagotavljanja varnega procesa in dobre izkušnje pri nakupu ali prodaji nepremičnine. Mi dva nisva imela težav, da pač ne bi predala zadeve vam in pač vam 100% zaupala, da vi vete, kaj delate in dejansko je točno tako bilo. Sem Robi Slana iz nepremičninske agencije 24 NEP in naše poslanstvo je, da pri prodaji nepremičnin pomagamo čim večjemu številu ljudi. Če kdo res želi, da je nakup stanovanja, da ni samo stres, ampak da je neka pozitivna izkušnja, nek nov korak, da ga res dobro začne, da bi res iskreno vas priporočala. Z našo strokovno ekipo vam nudimo celovito podporo, s pomočjo katere bo prodaja potekala mirno in tekoče. Vedno sem se vredno počutila tukaj, če tudi sem imela tudi sama kar nekaj ovir, da smo prišli do tega stanovanja. Res ste vedno tudi vi stali mi ob strani z raznimi kontakti in s tem, da ste pomagali in sem res iskreno hvaležna za vse. Zato smo predani temu, da naše delovanje odraža naše vrednote in da svojim strankam nudimo zanesljivo, pozitivno in kvalitetno izkušnjo, ter s tem dvigujemo standard storitev posredovanja na trgu. Se zahvaljujem za vse dobro in vaš trud, vašo energijo in pripravljenost pomagati ne človeku. Aha, pa še to. Sedaj smo vam na voljo tudi na področju Srednje Slovenije.